Moje ime je Marko Pogačnik, verjetno me poznate kot člana skupine OHO v 60-ih letih in avtorja slovenskega državnega grba. Pokažem vam svojo knjigo Ples zemljine preobrazbe, ki jo je izdal Primus v slovenščini, to pa je francoska izdaja. V tej knjigi sledim potem, ki jih je zemlja ubrala, da bi se izognila uničenju v okviru tako imenovanih podnebnih sprememb. In pokažem, katera bitja in dimenzije so vključene v ta proces, ki nas vodi v bodočnost.